Novo mesto glasbe, avtorski projekt zgodovinarja Mitje Sočiča, je v obsežni analizi o zgodovini novomeške popularne scene potrdil, da je dolenjska prestolnica v tej zvrsti kulture v minulih 50 letih bila nekaj posebnega. Predstavitve filma, knjige ter otvoritve razstave so se udeležili tudi številni glasbeniki, ki so kreirali ta glasbeni značaj. Neuradno himno Novega mesta, ki so jo družno odigrali člani dveh legendarnih skupin Rudolfovo in Dan D, so pred dnevi v Dolenjskem muzeju do konca leta na ogled postavili razstavo, knjigo in dokumentarni film Novo mesto glasbe. In prav zaradi filma smo v polni dvorani kulturnega centra Janeza Trdine po njegovem zaključku bili priča velikemu navdušenju publike, kot že dolgo ne. Film me je navdušil, ne, in jaz sem zelo vesel, da se najde en človek, ki se tega lotil, pa tako temeljito pristopil, ne, zadevi. Vtisi so dobri, končno se je pojavil nekdo, ki je, bi rekel, zbral vse to, kar se je v glasbi dogajalo v Novem mestu in po eni strani tudi dvignil stopnico, se pravi, zdaj nekako, bi rekel, tudi nameščani malo više zaradi tega dokumentarnega filma. Mislim, da je lepa zgodba, zelo lepo narejena in tudi zelo gledljiva. Ljudje so bili ganjeni, ko so videli film, zdaj tudi jaz, ne. Ko vidiš toliko let nazaj svoje posnetke ali pa ljudi, s katerimi si se srečeval. In pa kaj je glasba takrat pomenila? Tovrstna glasbena kultura je v takratnem novomeškem prostoru pomenila način življenja. Pomenila je dokazovanje identitete v tistih časih drugačnem prizorišču. To drugačnost nam avtor Mitja Sočič na projektu je delal 4 leta, nazorno ponazori s primerom. Jaz sem želel novomeško popularno glasbeno sceno umestiti v nek širši kontekst, se pravi v slovenski kontekst, v svetovni kontekst. Mogoče zgleda, da pretiravam, ampak v bistvu ne. Mi smo zelo povezani z neko svetovno glasbeno industrijo, glasbenimi trendi. Ne. Ko se je recimo punk pojavil, so v Novem mestu začeli igrati tudi punk. S tem, da so ga igrali recimo med vinogradi. Ne. To, če ni to posebnost znotraj popularno glasbenega sveta, potem ne vem, kaj je. Med posebnostmi Sočič v filmu izpostavi tudi malo število bendov, nedovolj dolgo ustrajanje na lastni glasbeni poti in igranje glasbenikov v več bendih. To nam eden od njih, ki je polno dejaven še danes, tudi potrdi. Dobar, jaz sem pa še najbolj izpostavljen, da sem svabak, smo se dejansko v unem času glasbenike med sabo, ko bi rekel, mešali. Mešali, bilo se sem mi rekli, aha, 5 glasbenikov pa 10 bendov. Film zaobjame ustvarjalnost vseh ključnih imen novomeške pop in rock scene. Bogatstvo njihovih del pa nam avtor ponudi v razmislek skozi svoj kreativni pogled. Film recimo predstavlja neke najbolj znane glasbene zasedbe iz novomeškega okolja, ki niso zgolj sledile, ampak so v bistvu znotraj nekih popularno glasbenih zvrsti uspele doseči svoj vrsten izraz. Zato so bile zanimive, zato so nastopale tudi izven našega okolja. Pa je ta drugačen novomeški zvok moč zaznati tudi še danes. Jaz mislim, da je bilo drugačno takrat, ker ni bilo toliko teh ansamblov, recimo, ne, ko govorimo o Rudolfovu. Dan danes se mi zdi, da je kar ni velike razlike, veš. Vsi igrajo neki rock, igrajo elektroglasbo, hip-hop. Jaz mislim, da je vse tukaj pisano za slovensko kožo in za vsako hod. Film je zanimiv tudi zato, ker v njem vidimo dele redko videnih posnetkov nastopov glasbenikov, ki ustvarjajo še danes, kot na primer skupini Dan D in Društvo mrtvih pesnikov. Dobršen del posnetkov izvira tudi iz arhiva naše medijske hiše. Ta film je definitivno nekaj posebenega zame, ker je bilo veliko mojega materiala uporabljenega, oziroma materiala, ki sem ga snemal v času, ko sem delal na vašem kanalu, je star že 20 let, tudi 25 let nekatere stvari. Močna glasbena ustvarjalnost, predstavljena v filmskem zapisu, pokaže vlogo Dolenjske prestolnice na drugačen način. Torej, Novo mesto, poleg vseh ostalih identitet, ima tudi identiteto, da je Novo mesto glasbe. Mislim, da smo lahko ponosni na naš prispevek popularni slovenski glasbi. V bistvu nudi nek pogled v čas, ki je bil sproščen, vesel, radosten, ko smo našo mladost preživali na drugačen čas, kot jo preživljajo naši otroci.
Tudi zato, ker izvajalcem v tistem obdobju včasih ni uspelo prekoračiti čez kardeljevski klanec, lahko danes po tolikih letih govorimo o obstoju novomeške glasbene scene.